Pozdravljeni na četrtem kmetijskem forumu občine Brežice. Med nami nocoj še posebej lepo pozdravljamo župana občine Brežice, gospoda Ivana Molana. Prav tako po naši sredi lepo pozdravljamo direktorja kmetijsko-gozarskega zavoda Novo mesto, gospoda Jožeta Simončiča, vse današnje predavatelje in tudi vas vse v dvorani. Lepo pozdravljeni. Nocojšnja rdeča nit so okoljski izzivi v kmetijstvu, saj se kmetijstvo večkrat znajde na tako imenovani zatožni klopi kot onesnaževalec okolja s pesticidi. Kot odziv na te kritike smo se odločili, da vam preko strokovnih predavanj predstavimo možnosti za zmanjšanje uporabe le-teh. Četrtim kmetijskim forumom nadaljujemo okoljske teme, ki smo jih pričeli s tretjim, katerega rdeča nit je bila prilagajanje klimatskim spremembam v kmetijstvu. Potrebno pa je seveda poudariti tudi to, da je občina Brežice v lanskem letu prejela naziv planetu Zemlja prijazna občina ter prejela od slovenske turistične organizacije srebrni znak Green Destination oziroma zelena destinacija. To nam pa seveda daje spodbudo, da razvijamo zeleni turizem in ga povezujemo s kmetijstvom. Na oder sedaj vabim župana občine Brežice, gospoda Ivana Molana, da nam spregovori nekaj besed. Prav lep pozdrav vsem zbranim. Veseli me, da ste se udeležili tega foruma v takšnem kar velikem številu in seveda, da nekako to nam daje tudi zavezo, da so taki forumi dobrodošli in seveda, da s tem tudi nadaljujemo v prihodnosti. Nekako pred leti je prišla ideja, da bi v občini Brežice bilo smiselno organizirati takšne forume, predvsem seveda z namenom, da se nekako srečamo, da se povežemo, da tudi na občini dobimo nekako povratne informacije, kaj so tiste stvari, ki so pomembne za vas v kmetijstvu in da lahko na račun tega tudi seveda občina nekako kreira svojo politiko v kmetijstvu. Seveda mislim, da ni treba posebej poudarjati, da je kmetijstvo v občini Brežice pomembna panoga, saj dejansko je to poleg gospodarstva in pa ostalih inštitucij, ki jih imamo, tudi državni služb, izjemno pomembna inštitucija, v katerim je seveda kar precej vas, ki bi lahko rekli, tudi ste že delno notri tudi zaposleni, predvsem pa tudi opažamo, da investicije v kmetijstvo praktično vsako leto rastejo in da ste tudi postali pomemben investitor v občini Brežice. Seveda, občina Brežice poskuša na nek način v kmetijstvu iti tudi nasprot. Eno so spodbude, ki pa verjamem, da niso ključnega pomena, kajti seveda občina nimamo toliko sredstva, da bi lahko s finančnim spodbudom nekako krepila predvsem država in pa seveda omogočala razvoj kmetijstva. So pa zraven še tudi prostorski akti, strokovno sodelovanje in podobno. Namen seveda teh forumov pa je predvsem, da vas nekako seznanimo oziroma da dobimo tudi predavatelje, ki nekako prinašajo v naš prostor neke nove prijeme in verjamem, da tudi današnji forum, ki je posvečen predvsem okoljskim problematiki sodelovanja kmetijstva z okoljem, bo zanimiv. Predvsem seveda se zavedam, da tudi to, da imamo kmetijstvo in pa podeželje obdelano, je izjemno pomembna tudi za povezavo z turizmom, kajti le lepa pokrajina, očiščena, lepo urejena in pa seveda tudi čim bolj obdelana v skladu z naravo, da je pomembna tudi za razvoj turizma, predvsem tudi sodelovanje in pa razvoj turizma in pa kmečkega turizma, saj dejansko občina je četrta najbolj uspešna kot turistična občina v Sloveniji in to je pomembno za nas. Zato jaz verjamem, da bojo današnje predvsem predavatelji nam postregli z novostmi, ki verjetno jih bomo v prihodnosti uporabljali in seveda s tem naredili naše kmetijstvo tudi bolj konkurenčno, bolj prijazno do narave. Upam pa seveda, da bojo čimprej tudi kupci začeli upoštevati zdravo pridelano hrano, primerno in pa bi rekel tudi pridelava, ki je prijazna do narave in da bojo tudi nagradili in da s tem tudi povečajo prihodek.
Zato samo osebno vam želim danes prijetno to počutje, glede da je tudi še vedno nekako bolj začetek leta, pa vam želim tudi, da bi se vaši načrti, vaši plani v letošnjem letu uresničili in seveda tudi, tako kot vsako leto, glede na to, da smo v sprejemu proračuna, bomo v proračunu imeli tudi določene sredstva, ki so namenjene za kmetijstvo in prepričan sem, da bojo, tako kot vsako leto, v tistem pravem času tudi razdeljene. Želim vam danes lepo to počutje in predvsem uspešno kmetovanje. Hvala županu gospodu Ivanu Molanu. Občina Brežice že vrsto let vzorno sodeluje s kmetijsko svetovalno službo Brežice, zato sedaj prosimo direktorja Kmetijsko-gozdarskega zavoda Novo mesto, gospoda Jožeta Simončiča, da tudi on spregovori nekaj pozdravnih besed. Spoštovani župan, ostali, ki ste nocoj z nami, lepo pozdravljeni v imenu Kmetijsko-gozdarskega zavoda Novo mesto. Kmetijstvo ima veliko funkcij, vendar je najvažnejša pridelava hrane in hvala Bogu imamo v Sloveniji relativno dobro razvito kmetijstvo, ki skrbi za zelo kakovostno in varno hrano. Tega se pogosto premalo zavedamo. V vsakem primeru, takoj ko posegaš v naravo, nisi okoljsko povsem neutralen in to velja tudi za kmetijstvo. Pogosto smo razatožni klopi in jaz sem prepričan, tudi podatki to kažejo, da kmetijstvo ni glavni ali pa največji problem, kar se tiče okolja v tej državi. Predvsem je pomembno to, kar kažeš še posebej povdar, da smo v zadnjih 10, 20 ali pa 30 letih naredili v odnosu do okolja velik napredek. Nocoj bodo predstavljene nekatere teme, s katerimi se na zavodu ukvarjamo in jih prenašamo v prakso, to pomeni nove tehnologije, ki omogočajo manj okoljsko spornih ukrepov, nove sorte, nove pasme, ki so primerne za naš prostor in so v trendu tako imenovanega zelenega kmetijstva. Zakonodaja je na tem področju čedalje ostrejša, obenem pa tudi ukrepi kmetijske politike vedno več sredstev namenjajo za tako imenovano zeleno komponento in to bo še posebej izrazito tudi v prihodnem finančnem obdobju, tako da se kaže na to pripravljati in si tudi pripravljati izhodišča za črpanje teh sredstev, tako da bomo na tem področju uspešni. Še posebej dobra in pohvalna je ta občutljivost na območjih, kakor so Brežice, torej veliko voda, predvsem pa usmerjenost v turizem. Ne? In moramo pohvaliti tukaj občino, da te teme odpira, odlično sodelujemo z občino in tukaj se kaže res velik napredek. Naj še omenim, da je občina aktivno pristopila skupaj z nami do nekaterih izzivov, ki so v Brežicah, torej možnost namakanja, kar je idealna priložnost za razvoj kmetijstva in diverzifikacijo na tem območju. Potem pa še revitalizacijo recimo pišeške marelice, pa nekatere raziskave in novo umestitev sorte domeni plavec, ki jo zelo dobro poznate in je za to območje zelo pomembna. Tukaj smo aktivnosti že pričeli in mislim, da se bodo lepo nadaljevale in dale tudi ustrezne rezultate v prihodnih letih. Lepo, da ste prišli v takem številu, mislim, da bo večer zanimiv. Občini pa še enkrat hvala, da razume podeželje in kmetijstvo in da tudi aktivno aktivira. Lep večer želim. Hvala gospodu Simončiču. Kmetijska tehnika je skozi zgodovino omogočila, da si kmetovalci lahko danes olajšajo delo in hkrati obdelujejo večje površine. Tako kot v druge sfere našega življenja je elektronika oziroma, kot jo žargonu rečemo, pametna tehnologija, posegla tudi seveda na ta področja. Stroji so čedalje bolj opremljeni s sodobno elektroniko, ki omogoča zelo natančno in hitro delo. Nove izzive pri razvoju kmetijske tehnike predstavljate tudi postopno ukinitev najbolj razširjenega herbicida, glifosata, ki bo ukinjen konec leta 2022. Zaradi pomankanja delovne sile se je kmetijska tehnika začela razvijati tudi na področjih, kjer je bilo skoraj nepredstavljivo, da lahko stroji zamenjajo človeka. Prva tema nocojšnjih predavanj se glasi Pametno kmetijstvo, predstavitev najsodobnejše kmetijske tehnike. Na oder vabim predavatelja Martina Mausarja, svetovalca, specialista za kmetijsko tehniko in sadjarstvo pri Kmetijsko-gozdarskem zavodu Novo mesto, ki nam bo predstavil novosti na tem področju.
spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci. Dovolite mi, da vam tudi jaz danes na začetku tega našega večera v okviru četrtega kmetijskega foruma predstavim svoj prispevek, ki ima naslov Pametno kmetijstvo. Z velikim veseljem sem sprejel to povabilo, čeprav sem se hkrati tudi zavedal, da je tematika, ki jo želimo na nek način predstaviti, pokazati, zelo široka. In bolj, ko se je približeval čas priprave prispevka, bolj sem bil v dilemi, kaj naj predstavim, da bo zanimivo, da boste lahko odšli domov s kakšnimi novimi informacijami. In zato sem se odločil, da enostavno predstavim tiste stvari, s katerimi na nek način tudi na našem zavodu se dnevno srečujemo pri našem delu, in sicer ohranjamo tla, ohranjamo vodo in ohranjamo zrak. To je tudi vodilo, ki ga imam pred seboj pri svojem delu, tudi na področju, ki ga pač na našem zavodu pokrivam, in na ta način poskušam tudi danes na nek način to pametno kmetijstvo vam predstaviti. Mogoče za uvod, kaj in kako se bo kmetijstvo prilagajalo novim trendom v prihodnje, ne, tako družbenim kot tehnološkim. Če začnemo z demografskimi trendi, vidimo, mislim, da ni to potrebno posebej poudarjati, ampak rast prebivalstva, urbanizacija, rast srednjega razreda, spremembe v mobilnosti, to bo prineslo določene posledice in oziroma še prej pa izzive. Mi kmetici bomo sigurno morali poskrbeti za to, da ljudje ne bodo lačni. Biotehnološki trendi nam bodo pri temu na nek način najbrž stali ob strani, če jih bomo znali pravilno izkoriščati. Se pravi, nova biomolekularna orodja, večja izraba dušika, se pravi predvsem dušika na potrebo oziroma takrat, ko ga rastline potrebujejo in tako naprej. Ne? Hkrati sociopolitični trendi, se pravi, na nek način želijo, da se zaščiti okolje, da se regulira trgovina, na nek način, ne, tudi podpira dobre rešitve, dobre pridelave, ne. Tukaj imamo ekološko pridelavo, ne, in tako naprej imamo brez gensko spremenjenih rastlin, sledljivost vedno večja, ne, in tako naprej. Vse to se nadaljuje v neke strukturne spremembe, se pravi, kjer se bo do pač verjetno integrirali neki novi modeli, nekatere površine se bodo zaokroževali in tako naprej. Hkrati pa kmetijska tehnika, kjer prihajajo nove tehnologije, digitalizacija, avtomatizacija, robotizacija na koncu, če želimo, kar bomo pač tudi na nek način poskušali danes pokazati. Vse na nek način pametno, 4.0, kakorkoli pač, skratka, tudi kmetici smo močno vpeti v zelo hiter razvoj naše družbe. Francoski, nemški, angleški in pa poljski kmetje so pri optimizaciji kmetovanja poudarili predvsem optimalno kmetovanje, kjer pač na nek način želijo optimizirati že obstoječe procese proizvodne ter predvsem avtomatizirati, se pravi, procese, namreč delovne sile vemo vsi je vedno manj, ne, in tudi tukaj se pravi, se iščejo rešitve, da se ta manko na nek način nadomesti. Ne. Razvoj poznamo vsi, kako je potekal, samo če pogledamo zadnje stoletje, ne, minulo stoletje in pa začetek, se pravi, našega 21. stoletja, ne, vemo, ne, visoka delovna storilnost, nizka produktivnost, v 50. letih uvajanje uporabe mineralnih gnojil,
nekatera kmetijska tehnika je bila že izdelana, razvita, ne. Na koncu kmetijstvo 3.0, bi lahko temu rekli, ne, pred 20 leti, že razvoj določenih GPS upravljan kmetijskih strojev, zaznavan, ne. No in danes kmetijstvo 4.0, ne, kjer pač gre tudi za veliko prenos podatkov, obdelavo podatkov, skratka, enostavno smo postavljeni pred nove izzive, ki nas na nek način čakajo. Kot sem že omenil, da svojem prispevku želim predvsem pokazati sodobno kmetijsko tehniko, nekoliko bolj naravnano na vinogradništvo in sadjarstvo, nekoliko bolj, ker sem pač tudi iz tega področja malo bolj domač, ampak še vedno so to tehnika, ki je lahko, marsikje že uporabna oziroma se je že uporablja, v prihodnje bo verjetno še bolj dostopna, še bolj izpopolnjena in hkrati še vedno moderna. Ne? No in če pa začnem nekje, ne, namreč, ne, sem na nek način želel poudariti tudi, kar je slovenskega, kar je razvito z našim domačim znanjem. In prva stvar je podjetje EFOS, ki je že, se opravičujem, ki je že pred 7-8 leti pričelo razvijati tako imenovano TrapView metodo oziroma model, s pomočjo katerega lahko spremljamo ulove škodljivih organizmov v naših posevkih, v naših vinogradih, v naših sadovnjakih. To, kar danes v večini primerov počnemo vizuelno z obiskom vinograda, nasada, posevka, to nam pomagajo kamere, ne, in na nek način avtomatika, s pomočjo katere lahko zbiramo podatke, lahko kamere očitajo tudi škodljivca in nam seveda ob koncu dneva javljajo, kakšni so bili ulovi. Seveda na podlagi tega sledijo ukrepi. Ne? Na podlagi prognostičnih obvestil, modelov, sledijo ukrepi, bodi si je potrebno zatiranje, ni potrebno zatiranje. Skratka, to je produkt slovenskega znanja, ki se zelo na veliko trži po celotnem svetu. Nadaljeval bi z mrežo agrometeoroloških postaj, ki jo podpira naše ministrstvo, naša država, tudi na območju Dolenjske, Posave in Bele krajine imamo nekaj teh postaj. Te postaje ravno tako zbirajo meteorološke podatke, jih pošiljajo v centralni računalnik, do katerega imamo vsi dostop in na ta način imamo potem izpisane podatke o temperaturi, vlagi, vetru, smeri vetra, jakosti vetra in še kakšna malenkost bi se našla. Skratka, podatki, ki so zelo pomembni za planiranje varstva pred boleznimi in škodljivci, predvsem boleznimi. Ne? No, in pa Fitoinfo, to je pa tisti portal, ki tudi že več kot 15 let skrbi za to, da smo vedno pri informacijah, da nam te informacije lahko olajša odločitve, ne bom rekel, da so to vedno primerne odločitve, ampak nam da lahko marsikatero strokovno dilemo pomagajo rešiti. In tukaj lahko pač vidimo, zopet bom rekel, brezplačno zelo veliko informacij. Ko smo pri varstvu rastlin, tudi na tem področju moram reči, da delamo kar velike korake naprej. Ne? Da pomagamo našim kmetovalcem pri umirjanju njihovih naprav, rešilnikov, škropilnic, topov, ne? Da se na nek način trudimo, da kar se da najmanj onesnažujemo okolje, da zmanjšujemo drift, da na nek način poskušamo zmanjšati ta škropilni oblak, da bi prihajal na neciljna mesta. To seveda imamo določene metode, marsikdo je že bil na naših predstavitvah in na ta način poskušamo
optimizirati, se pravi, in povečati kvaliteto nanosa fitofarmacevtskega sredstva na rastline. Tako da izgleda jo naši rezultati na koncu, se pravi odstotki pokritosti, kjer so odstotki pokritosti nižji od 30%, pomeni, da pokritost ni najboljša, kjer so pa odstotki boljši med 30% in 50%, pa so pokritosti boljše. No, obstaja tudi naprava, ki se reče OptoMax. S pomočjo te naprave smo prešteli že marsikateri VSP listič in zato, da lahko posredujemo informacije našim kmetovalcem o kvaliteti nanosa, seveda si pomagamo s tole napravo. Tehnika gre naprej, različni pristopi, različne tehnologije, spredaj en rezervoar na škropilnici, zadaj drugi, se pravi možnost uporabe dveh različnih pripravkov v enem prehodu. Boste rekli, se to rastlinično obresti. Ta stvar je že kar nekaj časa na razpolago, ne, vendar se pa izpopolnjuje. Ne, izpopolnjuje se, vsem, kar se tiče mešanj, kar se tiče drugih novejših formulacij, kar se tiče pogonov in tako naprej. In verjetno so tudi te zadeve bolj dostopne, tako finančno, kot so bile mogoče pred 5 leti, 10, ko so prihajali na trg. Če nadaljujem naprej, zopet izboljšanje nanosa, zmanjševanje škropilnega oblaka, tako imenovana elektrostatika. Tudi ta reč je že kar nekaj časa na trgu prisotna, vendar v zadnjih letih na nek način ponekod doživlja večjo pozornost. Namreč tudi tukaj, zopet slovenski proizvajalec, to moram poudariti, ne, da na nek način električni tok nabija kapljice in kapljicam da negativen naboj in te kapljice potem imajo boljši depozit na same rastline. V smeri čim manjšega točkovnega onesnaževanja, se pravi, ko nehamo uporabljati škropilnice, pršilnike, proizvajalci razvijajo tako imenovano kontinuirano notranje čiščenje. To pomeni, da imamo na napravah dodatne rezervoarje nameščene z čisto vodo. Ponovadi so to volumna tam med 50 in 70 litrov, dodatna črpalka in seveda na koncu po porabi in pa spremembi toka tekočine in vključitve dodatne črpalke lahko zelo hitro in zelo elegantno očistimo sistem same naprave in lahko gremo vršiti varstvo rastlin na neko drugo kulturo z neko drugo aktivnostjo, ki bi v prvotnem momentu lahko na prvotni kulturi predstavljala določene težave z ostanki. Ne? In cilj je, da se ne zaznavajo ti ostanki v pridelku. Naprej zopet, se pravi, reke, jezera, vode, varovalni pasovi, paziti treba na vodotoke. Ne? Imamo naprave, s pomočjo katerih lahko reguliramo hitrost zraka. In na ta način seveda zmanjšujemo po nepotrebnem odnašanju škropilnega oblaka na neciljna mesta. Nadgradnja tega je tudi ta, da se lahko ta naprava, ta avtomatika poveže z vremensko postajo in v primeru, da piha veter, se seveda lahko tudi dopute na tej napravi temu primerno odzivajo. Še korak naprej, tudi nekaj let že v razvoju, tudi v uporabi, je tako imenovan senzorski vklop delovanja šop. Tam, kjer pač nam manjka trs, kjer nam manjka sadna sadika, tam seveda ni potrebno, da izvajamo varstvo. Ne? In zato so nameščeni senzori,
ki spremljajo zvrstost oziroma zaznavanje zelene listne mase in na tistih mestih, kjer je pač zelena listna masa prisotna, se odpirajo škropilne letve in šobe in tam seveda se izvaja varstvo rastlin. Drugače so pa šobe zaprte. Tudi, kar se tiče naslednjega slovenskega proizvajalca, gre za naše podjetje iz Krške vasi, Ino, poznamo vsi, skoraj pri vsaki hiši je kakšen njihov stroj, ne? Tudi v tem podjetju gredo v korak s časom in glede na to, da razvijajo vedno večje stroje, vedno bolj zmogljive, tudi tukaj ogromno vlagajo v razvoj in v preprečevanje strojnih lomov. Vemo, da pri takšnih priključkih lahko strojni lomi ne samo, da ohromijo naše delo, lahko seveda tudi precej stanejo, ne, popravila in pa zamenjave delo. Zato so razvili senzor vibracij, ki je prilagojen za njihove mulčarje. S pomočjo spletne aplikacije si to aplikacijo naložili na mobilni telefon in ko pride do kakšnih vibracij, se pravi kakšnega tresenja rotorja, nam na nek način zaradi tresenja v kabini zapiska na telefonu tole bomo demonstrirali, ker je zanimivo. Predstavljamo si, da so tule treslaji na mulčarju. In ko jih je dovolj, nas opozori, da nekaj na stroju ni v redu. Seveda naša naloga je, da gremo pogledat, ne, preden pride do kakšnega hujšega loma in seveda odpravimo napako, dokler je ta še razmeroma poceni najbolj. Ne. Tako da hvala lepa Juriju Žnidaršiču iz podjetja Imo, ki je bil zelo prijazen in mi je prinesel tole, da vam lahko pokažem. Naprej, vemo vsi podoben priključek velike delovne širine oziroma vedno večje delovne širine, kosilnice, se pravi in zaznavanje živali v travni ruši. Vemo, da nič hudega sluteč je veliko krat v travni ruši, se pravi, ne mogoče opaziti kakšne živali in seveda prihaja veliko krat do najhujšega. Zato podjetja razvijajo razno razne senzore, s pomočjo katerih potem zaznavajo živali in ustavljajo stroje, da ne prihaja do poškodb. Malo bolj vinogradniška tema, poljsko naravnana, izravnavanje kolesnic. Mislim, da je zelo malo primerov, kjer bi se lahko pohvalili, da pa nimamo veliko prav dosti kolesnic oziroma da nimamo. Ne. Obstajajo priključki, ki nam lahko pri tem pomagajo, ne, da izravnavamo kolesnice in na koncu dosejemo novo travno rušo. Seveda tudi na splošno lahko dosejavamo travno rušo oziroma travo v medvrstni prostor trajnih nasadov. Danes vemo, da je mulčenje včasih že kar mogoče zamudno pravilo, terja precej energije, časa. Vsake toliko časa nam še kdo pove, da je tam zmulčena masa mogoče malo prehitro razgradljiva za tla in za tajni humus. Ne. Zato poteka zelo močan razvoj v smeri valjanja travne ruše. Nekaj primerov je tudi že v naši okolici, kjer se to počne in rezultati so kar zanimivi. Ne. To se počne v trajnih nasadih,
To se počne v, na nivah. Ne. Imamo tudi Slovenci že proizvajalca, ki te valjarje izdeluje in jih tudi že počasi trži. Nega ledine v trajnih nasadih, tudi ta reč postaja vedno bolj aktualna, kot je kolegica na začetku povedala. Vemo, da imamo vedno manj herbicidov na razpolago in da bomo morali na nek način se prilagoditi tudi temu, da mogoče bomo ostali kdaj brez. Naj povem, da imam zelo pogosto klice, kaj bi v zameno za to vzeli v roke, kaj bi uporabljali. Trudimo se po najboljših močeh, da prikazujemo, da vabimo razstavljavce, da kažemo razno razne posnetke in na ta način poskušamo tudi skupaj iskati najboljše rešitve tudi za obdobje, ko verjetno ne bo več glifosata na razpolago. Seveda, eno so košne, drugo so mulčenja, tretje so tako imenovano ščetkanje. Ne. Tudi v tem primeru se poslužujemo nekih strojev, ki nam pomagajo odstranjevati plevele v vrstnem prostoru. Ne. Od takšnih priključkov, da so lahko samostojni, ali pa v kombinaciji z mulčenjem. Ne. Rešitve so zanimive, ene so bolj učinkovite, ene so manj učinkovite, ene zahtevajo dodatno zaščito rastlin, ene ne. Skratka, tudi na tem področju se dogajajo zelo veliki premiki. Ne. Nekateri priključki so težji, večji, imajo več možnosti, lahko si z njimi pomagamo tudi pri temu, da zgorno plast ruše naoravamo na rastline, lahko jo odgrinjamo, skratka, odvisno od potreb. Vendar pa vedno tukaj, zopet poudarjam, pazimo na tla, na erozijo. Namreč nagnjeni tereni, veliki premiki tal lahko v neugodnih obdobju, ko je zelo veliko padavin, pomenijo to, da nam ta zemlja uide in je pač zelo težko dobimo nazaj potem. Tudi do plitve površinske obdelave pridemo, se pravi tisto res zgornji 5 cm sloj, ki na nek način je včasih malo zapleveljen, včasih ga je treba malo prezračiti, in tako naprej. Skratka, tudi to obstaja v kombinaciji brez mulčarja ali s mulčarjem. Do popolnoma mehanskih strojev, ki so na razpolago, zopet gremo v smeri rahljanja zgornjih plasti tal in pa mrvenja, se pravi na nek način zapiranja kapilarnega dviga, če smo bolj natančni. Ne. No in tudi v takem primeru, na naših demonstracijah se da marsikakšen takšen priključek videti tudi pri njegovem delu in pa seveda, kar je najbolj pomembno, tudi na koncu eksploatacija takšnega priključka. Zdajle so že ne, zaslikanje kakšnih dogodkov. Ne. Razvoj gre naprej do te mere, da se že izvaja varstvo rastlin z njihovo pomočjo, da tako v poljedelstvu. Ne. Vesel sem, ko sem opazil, ko sem zbiral to gradivo, da je tudi tukaj osnova kvaliteta nanosa. Ne. In da tudi tukaj merijo število odtisov na kvadratni centimeter in na ta način potem izbirajo kriterije nanosa. Ne. Tudi v sadjarstvu, tudi v vinogradništvu, že obstajajo primeri, kjer se izvaja varstvo rastlin s pomočjo dronov. Ne. Mi dron uporabljamo za en drug namen. Ne. Do zdaj smo malo gledali, zdaj bomo pa ga tudi malo uporabljali. Se pravi, takole snemamo prehod
pršilnika po vrsti in si ogledujemo prebijanje škropilnega oblaka. Tukaj se mogoče malo slabše vidi, ampak to je zelo pomembna reč, se pravi, in sprotno javljanje traktoristov v traktor lahko pomeni dodaj vrtljaje na priključni gredi, vzemi vrtljaje na priključni gredi, zelena masa je gosta, preveč ti prebija, zelena masa je redka, ne, oziroma obratno. Skratka, tudi s pomočjo drona lahko, se pravi, izvajamo kontrolo nad delovanjem samih pršilnikov. Odstranjevanje listja iz območja cone grozdja, dvovrstni priključek, to je bil predstavljen pred 3 leti prvič, pa v letošnjem letu pa spet predstavljen, se pravi, gre za stroje, ki v veliki meri nadomestijo ročno delo. Se pravi, povečujejo zračnost v coni grozdja, povečujejo možnost boljšega nanosa fitofarmacevtskih sredstev in na ta način si lahko tudi s takimi priključki močno pomagamo. Ne? V naših koncih je tudi že pred 10 leti bil prvič obiran no, s pomočjo kombajna za grozdje, en del grozdja. Danes je pa pač to že v območju Šenkerneja, že vsakoletna praksa. Zdaj nisem seznanjen, če še mogoče kje drugje to se izvaja, za ta primer vem, po Sloveniji, ja, Primorska, Štajerska in tako naprej, ampak vemo, da mi smo specifika, kar se tiče samih površin in velikosti. Ne? Nekoliko večji stroji, drugače pa tudi manjši stroji, manjši kombajni. Italijansko podjetje je izdelalo majhen kombajn za obiranje grozdja, ki ima samo 650 litrski zalogovnik za grozdje. Ne? In primerno za zelo strme terene, tudi tam, kjer ne gre brez pletenice in brez vitla. In roboti, ne, vinograd, v vinogradu so to tehnologije in povsod drugod, v zemljadarstvu, v okoljedelstvu, kjer se pač izvajajo razno razna mehanska opravila, obdelave tal. Hidravliko zamenjujejo elektromagnetni sklopi, se pravi, kjer tudi prihajajo do tega, da je vedno manj olja prisotnega v teh priključkih, da tudi, če prihaja do kakršnih koli, se pravi, okvar na ocevju, ker tukaj enostavno ocevja ni, da ne prihaja več do onesnaževanja tal. Obiranje sadja, strojno, tudi teh priključkov oziroma teh strojev v našem moču že kar nekaj, ne, s pomočjo katerih si posamezniki pomagajo pri obiranju. Malo večji in pa malo manjši za nagnjene terene, strme nasade, gumi, koseničar, izvedba. Toliko bi bilo z moje strani. Ob koncu bi vas želel povabiti še na dva dogodka. In sicer prvi bo 3. marca ob 16. uri na kmetiji Molan v Arnovem selu, primeren za sadjarje, vinogradnike. Namreč predstavljen bo priključek Fog Dragon, oziroma bomo rekli zmaj, ki bruha meglo, se pravi priključek, ki na nek način po zagotovilih proizvajalca zmanjšuje oziroma ogreva prostor v nasadu, da ne prihaja do večjih škod po pozebi. No in pa drugi dogodek bo pa sobota 20. junij, dan tehnike, kmetija Žara, Nemška vas pri Krškem, zelo velika ponudba strojev, večina od tega, kar smo tule danes videli, bo tam na razpolago, da si boste lahko ogledali. Najlepša hvala za vašo pozornost in uspešno kmetovanje vam želimo. Hvala, Jožef. Gospodu Mauserju za zelo nazorno predstavitev. Žlahniteni so se skozi zgodovino trudili, da skrižajo rastline, ki bodo dajale čim večji pridelek. S časom pa se je pokazalo, da so le te postale slabše odporne na bolezni.
Tako so na to morali pri križanju upoštevati tudi kriterij odpornost rastlin. Zaradi velike porabe pesticidov, vinogradništva in iskanje vin na trgu, ki so pridelane za bolj prijazen način do okolja, so žlahtnitelji sprejeli izziv in na trgu so se pričele pojavljati sorte, ki so tolerantne na dve najbolj problematični bolezni. To sta ivoidi in peronospora. Tako je zdaj čas, da na oder povabim drugega nadsojšnjega predavatelja, Jerneja Martinčiča, svetovalca specialista za vinogradništvo pri Kmetijsko-gozdarskem zavodu Novo mesto, da nam predstavi nekaj najbolj perspektivnih tolerantnih sort vinske trte. Večer vsem zbranim, sem Jernej Martinčič, specialist za vinogradništvo na zavodu Novo mesto. Danes bomo rekli par besed od IVI sort, tako zvanih tolerantnih sort vinske trte. Mnogo je že zdaj teh sort v ponudbi, ampak eno mejo smo mogli narediti, tako da bomo predstavili 8 odpornih tolerantnih belih in 8 rdečih. Če bo še kakšno vprašanje, pa na tom bomo že razvestili. Torej, tako ko je kolegica povedala na uvodu, vse, kar je lepega in kar ima lepega, je prišlo iz Amerike. Tako tudi bolezni vinske trte in prva trsna uš, konc 19. stoletja, potem pa prenos pravovidi, ki smo si precej sami zakuhali. V zadnjih letih, desetletjih zlata trsna rumenica, v zadnjem desetletju se zelo širi eska, in nedavno plodova vinska mušica, ki nas je kticid. Tako na začetku rečem, da bom opisal sorte, ki so tolerantne na peronospore, oidi, deloma botritis. Nikako pa ne na škodljivce, naj si bo pršice, rumenice in tudi na plodova mušica. Mogoče bi zdaj za začetek samo pomenil eno zelo preprosto skemo križanja sort kozmopolita. Kot vidite, so opisane samo 4 generacije, ampak vidite, koliko je zapleteno, koliko je delček kakšnega, vidite sem renzis azijske trte divje, od katere je tudi največ genov odpornosti, predvsem za ovidi in peronospore. Pri teh sortah zasledujemo 5 različnih tipov, torej muškatni tip sort, kabernetovski tip, sauvignonski tip, tip laškega rizlinga, burgunder tip. Sorte, ki jih bom predstavil, so nekje, bom rekel, bom tudi lahko tem opisal, ampak nekako v tem krogu se vrstijo. Muskari smo imeli kabernet blanc, tipaniter, sauvignon, vis, brunner. To so dejansko te glavnih 5 sort, ki se zdaj zelo široko sadijo in širijo in na katere tudi stroka polaga največ upanja. Rdeče sorte, ki bom predstavil, so Cabernet Cortis, Cabernet Jura, Lorot, Rigent, Cabertin, Monarch, Prior, Cabernet Noir. Namizne jih bom tudi nekaj naštel, Muscadelu, New York, Muscat, Palatina, Primus, Poloske in še nekatere. Namizne bomo sam preletel, ker jih je preveč, da bi šli zelo podrobno. Vendar da se predelati zelo lepe namizne grozdje brez škropljenja ali pa za 1 do 2 škropljenjama, odvisno od lege. In ne samo za lastno porabo. Za lastno porabo je dejansko to lahko že praksa na Dolenjskem ali pa Posavju že, bomo rekel, 15 let in več. Da se pa tudi za trg predelati, naj si bo pa polske muskateli, Palatina, Moškadlu, to se dejansko Moškadlu najbolj razširjena namizna sorta, tolerantna namizna sorta v Nemčiji, recimo. In pa bele tolerantne, Sauvignergi, Muscaris, Solaris, Johannidar, Cabernet Blanc, Brunner, Sauvignac in VB31-2. In naj štartamo, ker s prvim Sauvignergrijom je križan z Cabernet Sauvignona in Brunnerja v Friburgu, 83 let je bil skrižan.
brsti nekaj dni pred sivim pinotom in zapira ravno tako grost kot sivi pino, meščane jagodo in pomečne kasneje, kot pri belim pinotom, torej nekje sredina, septembra, letos mogoče kakšen dan še kasneje, razvrlani. Grost je raztresen, ni zbitosti, rahuljast, zato je tudi odpornost na botrytis dosti visoka, na vidi tudi, kakor vidite, tudi na paranospro, lahko gre brez zaščite. Torej, z eno zaščito do dve v zelo kritičnih letih, drugač pa leto 17, leto 15, leto 16, leto 13 z lahkoto brez. Zelo nizka stopnja, botrytica oziroma odmerjena clevine, pridelek je cirka 8 ton na hektar z lepim sladkorjem, okoli 90 hekslevih stopin. Kislina ima primerna 6,5 do 8. To je ena od sort, ki se mi zdi, da je zelo hvaležna, nezahtevna, zelo lepa, pokončna rast, malo zelenih del. Po naravi je zelo lepo raste, tako da imajo vinogradniki, recimo v Nemčiji, Avstriji, Madžarskem zelo, zelo, zelo očislih in jo sadijo. Naslednjo sorto bom predstavil Muscaris. To je ena od sort, ki ima zelo muškaten, tak citrusni muškaten vonj. Je križan Solarisa, sorta, ki bo predstavljena naprej, in pa rumenega muškata. Ravno tako je bilo križana v Friburgu, v Nemčiji, na inštitutu državnem leta 87. Brsti v času brstenja Laškega in Belga Pinota. Zapiranje je bilo, da se završi ravno takrat. Zakaj to, ta podatek je predvsem pomembna? Zato, da vemo, kdaj, če je mokro leto, če pričakujemo hladno, deževno jesen, je takrat mogoče še čas za enkrat poškropiti. Meščanje jagod sočasno kot pri belim pinotu, grost je srednji, velik, kompakten, kot si pinot zbito so izrazita, zato se jagodi dotikajo. Če je zelo mokro leto, moramo paziti na sokača, da nam ne začne črviček, da nam ne naje jagodna kožica, sicer se začne botrytis. Odpornost na paranospro je zelo visoka, na uvidi ravno tako, je toleranten botrytis zelo dobro, saj se jagode stiskajo, če ne pretiravamo z dušitom, nevedo, če pretiravamo, potem imamo zbit grost jagode izrivanje, tam imamo tudi večjo občutljivost na botrytis. Odmerjena predslevina ni problematična, razen, če imamo tla za preveč kalija, za preveč kalcija, potem je pa po neki magneziji premalo dostopen in tukaj se pa lahko pojavi tudi odmerjena predslevina. Pridelek zmeren, 8 ton, sladkor ni problem. Vidite, okoli 100 ekstrovih stopin, to se da narediti vino. Kot rečeno, aromatika zelo subtilna, lepa, bogata, ni tako agresivna, kot kar pri rumenem muškatu, okus je pa po mojem mnenju znatno boljši. 6,5 do 7,5 skupnih kislin, sladkorja pa navede cirka 15 do 20 ekslevih stopin več, kot kar pri rumenem muškatu. Kot tretjo bi predstavil Solaris, to je bila od teh treh prva sorta, ki so jo skrižen, v Friburgu 75. galera, zato sem se zapomnil, ker je tukaj stara kot jaz. Tako da Nemci so jo razvili z enim drugim ciljem. In sicer je ta sorta, kot bomo videli na nadaljevanju, zelo primerna za predelavo visokokakovostnega grozda, poznih targatov. Nemci ga imajo za dodajanje, za tipizacijo, kakor rečemo, Swiss rezerve, to je za slikovno rezervo in z lahkoto doseže 100 ekslevih stopin in zelo lepim pridelkom. Skoraj toliko rodi, kakor veli pilot. Brsti je teden pred standardnimi sortami, ravno tako je z ostalimi fenofazami, zapiranje grozda že 2 tedna pred standardnimi sortami, meščanje jagod tako 10 dni pred drugimi. Zreva zelo zgodaj pri nas že konca avgusta. Sladkorja je več kot dovolj, lahko gre tudi čez, ni nobena težava, da se 120 ekstovi stopi. Grost je srednje velik, rahel, raztresen, tako da ni nobenih težav z botrytisom. Na uvidi je izredno tolerantna na paranospro, ravno tako, tudi brez karpijanja gre. Odmerjena predslevina ni, tako da pridelke so okoli 10 ton, in sladkorja smo že povedali, tudi lepe kisline, in pa ima močan krepak, okus tudi mečke muškatni,
tako da lepa izrazita sadnost, komponirano kislino, tako da zelo, zelo, zelo uporabna sorta za moje marsikek. Brunner, to je četrta sorta, ki je križec mesnega in enega odpornega partnerja. Se vidite, pri enih sortah niti ne dobiš vseh podatkov, jih še ni, se še preskušajo. Ene so patentirane, so sorte je. Čeprav je sorta bila že skrižena 15-70 leta, se še ni razširila tako. Mogoče ima eno pomanjkljivost in sicer to, da zahteva kar dobro lego. Brsti en teden pred standardnimi sortami cveti, pred standardnimi sortami zapirane grozdja, je pa že sočasno s silnim pilotom. Mehčanje jagod se pa zgodi, kot vi ste, že skoraj 14 dni za pinoli. In to je bih tista ena faza, ki je včasih odličujoča, če imamo mečkaj kasnejšo lego in gre skozi. In zato je tudi zvrjenje temu primerno kasnejše. Grozd je, kot vidite na slikcah, kompakten, valjast, zelo lepo rodi, zbit, stisnen, poln, tako da je tak konkreten grozd. Prenos ponovno je zelo visokotolerantna, na uidi izredno, botritis tudi, če pride se vkrat, kot sem že prej omenil, pa v skarjesu je jih tako treba vršiti zaščito na škodljivce, drugače je jesenja veselica. Odmerjene predsledine ni, predeljek je malo višji, kot 10 ton, s 85 ekslizem sladkorja, torej malo nižji, sladko preostalih, ampak to še zmeraj dovolj za predelavo vrhunskega vina po naši klasifikaciji, ki imamo zdaj. Kislina ima tudi visoka, zato so se eni že zanimali za nabavo te sorte za predelavo tega. Ima močan, krepak, sadni okus in tudi trs je tak zelo bujna raste, tudi za slabše zemlje, da ima neke karakteristike, ki so zelo take pogoste v Posavju. Primeren tudi za predelavo kakovostnih vin. Prišli smo do sorte Johanniter, ki je križanka Reskega, Rieslinga in Sauvignon Vilarda in Sivega Pinota in Žlahtnine. Torej, kot vidite, da je Reskega in Rieslinga 50%, na primer Žlahtnine pa sem 12,5%. V procentih, kar bi govorim. Friburg je 68 leta. Križal je pa Johannes Zimmermann. To je bil en vinogradnik, raziskovalc, ki je pravzaprav začel z uvajanjem teh sort v prakso. Njemu se imamo zahvaliti, da je že zelo zgodaj pogoruntal, da bodo fitofarmacevtska sredstva na kljub predavanja, kot je mu prej kolega, da vemo vsako leto več, da imamo vsako leto boljšo tehniko, da vsako leto delamo z bolj blagimi sredstvi, ampak nekako ne pridemo do konca bolezni. Vete, v smeri je težav skoraj vsako leto več. In se mi zdi, da bodo te sorte, verjetno v nekem omejenem obsegu, lahko na trgu odigrali na vlogu in seveda ne moramo pa samo slaneti na tem. Moramo raziskati naprej, se moramo učiti naprej, probavati, seveda to pa po pameti vključovati zdravje. Brsti nekaj dni pred renskim rizlingom, to je dejansko nadomestek renskega apalaškega rizlinga. Zapira grozde malo pred renskim rizlingom, torej dozorevanje in mehčanje malo prej, cirka kakšen teden do 10 dni. Grozd je srednji, velje kompakten, zbit, valjo zdaljši kot pri laškem rizlingu. Tukaj predeljek je izrazit, lep. In pa tolerantnost na prenos zelo visoka, na uidi tudi. Botritis je pa tako, če imate dobro lego, da se grozd hitreje usuši, list na stena ni dolgo rose, je v redu, če ne, je pa treba pomagati. Tako se izkušnja, vete. Sorta pa vidi za spominja na Rieslinge. Zdaj pa tudi v rodečem okvirčku, upam, da se vidi, malo slabo bom prečital. Predelek cirka 11 do 12 ton na hektar z 85 ekslevih stopinjev sladkorja in do 9,2 grama skupne kisline. In za primerjavo ali pa za protivtež, naprimer laški rizling ima 12 ton na hektar, za 78 ekslevih stopinjev sladkorja in 11,5 grama na litr skupne titracijskih kisline. Torej, predelek je, bom rekel, enak, zelo podoben. Kisline so pri Johanniterju 10% niže, kakor pa pri laškem, ravno tako je sladkorja 10% več.
To pa ni tako zanimljivo, čisto rekel za eno občutek. So pa ta vina precej sveža, s sočnim telesom, kisljkasta, zelo sposobna, zelo uporabna za kakšne tipizacije, za špricarjine in podobno. Aroma je diskretna, milova, podobno kot kar vlaški riznik, lipa, putina, če je bolj zrela. Naslednja sorta je Cabernet Blanc. Zelo atraktivno ime, ustrekljen, je križanc Valentina Blatnerja, Šice. In ta sorta je bila narejena 91. leta. 94. je bila zaščitena, ker se bo grunta, da je izredna sorta. In leta 2010 se je upisala v nemško sortno listo. Dejansko se je sorta v Nemčiji, Švici, Franciji, Italiji, Belgiji, Avstriji najhitreje rastoča sorta, torej površine pod to sorto so se najhitreje v zadnjih 4 letih sadile. Zato jo mogoče omenjam, ker je malo manj poznana. Zakaj je pa pomembna, bom pa povedal v nadaljevanju. Vrsti poprečno, nekaj dni za pinoji, cveti ravno tako. Mehčani jagod zelo dolgo odlaša, zelo dolgo jesen. In mogoče pa je kakšna beseda rekel od drozofile, je to mogoče zelo sorta, ki se lahko ogne tega škodljivca. Dozoreva začetek oktobra in jagode se do dozorevanja skuz trde in zelene. In jo imate lahko ob cesti posajene in ne bodo vedno krava. Grost je srednje velik, ni zbit, rahuljost, tako je zelo odporno tudi potem na prenospro in botritis. Vidi odlična tolerantnost na prenosporo, bi rekel z literature, da sta potrebni dve tretiranji, predvsem pred cvetenjem, enkrat po cvetenju, predvsem pa če je deževno, kar je pa v Posavju zelo rado, ne, v tistem času. To smo pa že stali, da to je. Predelek je malo nižji, 7,5 ton, 85% stopin ekstremnih sladkorja in pa kisline ima zelo prijetne, takve nizke, narabite odbenega biološkega razkisa, ker tu pa skoraj mora leti, ne, okoli 5 gramov. Dozorete grozdje ima okus zrele pasijonke, ličija, rdeče paprike, zeliš, torej vse atribute veliko savinjona. Aroma je klasična savinjona, pikantna aroma, pečoka, črni ribjes, ker je zelo, zelo želena, zelo, zelo želena zaznava v teh savinjonih. In potem imamo še belo, to je tudi križanc Valentina Blatnerja, 2307, nima še imena, sorta je zelo nova, vete, če je 30 let stara, meni je še kar nova, ne. Jo je kar nekaj že posajene, tudi v bližnji okolici je križanka s Cabernet Sauvignon in horne azijske trte, Vitis amorensis, ki je, in zato je, dokler čist ne dozori, je celo taka neužitna, zelo surova, zelo trda, zelo divja. Zelo dobre gojitvene lastnosti, močna rast, povešena rast, zelo veliko zelenje bele. In to bo v bodočnosti mogoče celo prednost, saj glede na to, da se klimatske spremembe dogajajo zelo, zelo, zelo pospešeno, bomo rabili mogoče take sorte, da bodo zaščitile svoje grozdje. Na en stran imamo dobro tehniko, s katero si pomagamo v defoliaciji, na drugi stran imamo pa vroče, pripečnete zelo vroče, ekstremno vroče poletne dni. Če pa naredimo degustacijo, nam grozdje spali. In vemo, da aromatična sorta ne prenese tega ukrepa najbolje. Zavisi od lega, zavisi od leta do leta, pa tudi od sloga, pač od sloga vina, ki ga vinogradnik želi prodati. Dozoreva primerljiva z rezvancem, dosti zgodaj, začetek septembra. Jagodna kožica robustna, zato se odranja okolo lahko podaljša, kot rečeno. Za 2 tedna, 3 tedna ne propada, botritis ga ne načne in tudi insekti ne gre na njo. Grozd je mehen, tudi do 5 grozdov smo našteli na mandiki, tako da za drugače je kar nekaj dela, ampak predelek je pa pravi. Še par slikic, visoko tolerantna na prenost rovidi, odlično tolerantna na botritis, jagode so zelo čvrste, ampak se zelo lepo pleše. Na zimske nizke temperature je tudi odlična odpornost. Zato je ta sorta primerna tudi z severnejše, lega severnejša območja, višja vmorska višina, ni problema z zimsko ozimo.
Odlično nastal sem se sremenil, što smo gledali, predeljek 5-6 tona nektar, 95% sladkorja, 4-6 gramov skupne kisline. Do zareka grozdi ima okus kot zelo dober klasičen sovinjon. Črno ribo stodi. In še eno belo sorto, ki je pa zelo, zelo lova, je križan sovinjon in rizlinga z otvorenimi partnerji. Je tako malo rozastega nadaha. Predstavljena sorta je čist zadnja generacija križancev, srednje bujna, vidite, da nimamo še niti podatek od brst, temne, cvetenje, maščanje jagod, do zarejanja to bližno 10 dni pred vlaškim izdnjenjem. Zelo primerna sorta za pridelavo poznih trgatov, grosti srednje veliki izbit z lahkot, ki seže 100 ekstremih stopin in tudi na prenos prav odlično tolerantna, odlična ovidi. Jagod se ne stika za račun vrost, da vse trebuti, vsi je trebuti za visoko kakovostno grozdje in vina. Aroma odvisno od zrelosti, spominja na zrele arome vlaškega riznega marednica, zelo zaželjena zrela jagoka, šopek primete, subtilni črni virus. Tako. In zdaj smo na rdečih sotih. Sam povedal, koliko sem časom. Cabernet Cortis. Ede, pri rdečih vinih so, kot vi ste, vidite, da so ti križanci avtorsko veliko iz severa, iz Nemčije. Nemci imajo ene velike želje, bom rekel, pa nimajo bistveno slabše klimatske pogoje kot mi. Ampak imajo pa tehnologijo, imajo znanje, imajo opremo in zato so si želeli zrihtati tudi take sorte, da bodo lahko konkurirali južnemu polu, novemu svetu. Španiji, Franciji, če hočete Italiji, tudi z rdečimi vini. In Cabernet Cortis je ena od prvih sort, ki je bila križna 82, je pa bil križan s Cabernet Sauvignon in Solarisa. Solarisa smo prej videli, Cabernet Sauvignon tako poznate, in brsti povprečno en teden za modrim pinotom, cveti en teden za modrim pinotom. Meščanje je malo prej, kot modri pinot dozoreva zelo zgodaj, in doseže nekje 100 ekstrivih stopin, pri nas že konce tega. V letu 19, jaz kem par trsa, smo ga trgali 3. oktobera in imel 103 ekstrivih pod nakada, pod vinom. Intaktno, zdravo, nenapadno, drozofile, brez tretjenja, lansko leto. Gros srednji velik, rahel do srednje raztresen, na prenos prav izredno glipoto, visoko toleranten, na uidi ravno tako, Botritis ni problematičen, jagode so raztrešene, se ne teščijo, se ne izlivajo, odmerene pecljevine ni. Tako da predeljek je tudi okoli 8 ton, lahko po enih podatkih, po enih drugih merih 13 ton. Samo vam povem, 13 ton ne mora dati 100 ekstra. No? To nam je vsem jasno. In približno 10 ekstra več pa nabere kot modri pinot. Kar je pa tudi že neki podatek. 7 gramov skupnih kislin, ima bogat, krepak okus za krepko rdečo vino, kot rečeno, in je sorta za primerno za hladnejše podnebje, torej za severnejše, slabše lege. Vemo pa sami, da kabarne, vsi kabarne so zahtevne sorte, klimatsko, če hočete dozrejo, če ne, pa vonjen okus po nezrednem, po zelenem, po paradižnikovih listih in podobno. Kaj pa pri rdečih sortah ni najboljš, ne? Zeleni tanini, ni fajn. Lahko se uporablja tudi za stare nosočkih in nudi zelo dober mednarodni sprejemljiv vonjen kurs, tako da je cilj križanja bil dosežen. Cabernet Jura je sorta Cabernet Sauvignon in odpornega partnerja, ne poveda še katerega. Friburgu, 91 leta, mlajša, iz mlajše generacije križancev. Rast je zelo pokončna, zelo bujna, brsti en teden pred standardnimi hadečimi sortimi, cveti ravno tako, en teden prej zapirjene grozde, že 2 tedna pred standardnimi, tako da ima že kar eno prednost v vegetaciji, mehčanje jagod okoli 10 dni pred drugimi. Dozoreva teden dni pred merlotom. Cabernet, ki je pred merlotom, je zelo iskana zadeva. Grost je srednje velik, rahel do srednjega stresa. Na prenos prav zelo visoko toleranten, vidi ravno tako, Botritis, če je suho, ni problem, če je mokro. Vite, tle piše zmeraj odlično, prav dovolj, odlično, zelo visoko. Ne boste rekli, da je vse perfektno. Papir vse prinese, da to so v glavnem podatki iz literature.
kakšen stavek tako že sam povem, kar imamo izkušnje, ampak ta preizkušnja se potreba še upraviti. Se izvajajo, samo to gre precej počas, ker imamo vsaj 3, 4, 5 letne poprečne vrednosti, da potem lahko plasiramo tak rezultat, da je verodostojen. Odmerjen predstavljen ni, predelka ima okoli 8-9 ton, zelo visok sladkor, kisline ima nizke, kar je pozitivno pri rdečih vinih, 3,5 do 3,7, naravno da je od biološkega razpisa, zelo hitro gre lahko v sočke, zelo hitro na trg, imamo šan krepak okus, lepo izraženo sadnost in pa dobro prenaša nizke temperature. To je sorta, ki je v Evropi zelo, zelo od rdeče zelo, zelo razširjena. Izredno trna barva sem še mogoče pozela. Regent, mogoče najstarejši klinjanc, leta 1997-2017 imamo 50 let, je že Abrahama dočakal. Tudi križanc je Lancar iz Lanca in Chambre Sem, to je ena francoska sorta, zelo temno barvan, potrebuje 2 do 3 tretiranja v naši klimi. Temno rdeč, tvinsko, poudarjeno vino, meščane jagode, vzhoda je 10 dni pred drugimi in trgatve niso redke, ki so konca avgusta. Dozoreva zgodaj, smo rekli, da 100 let, 90 do 100, včasih, še konca avgusta, lahko do september, ne prenese insekte. Za insekte moramo dati vada, to je zelo pomembno, drugače pašamo cik žive grozdo. Grozd je srednje velik, rahel do srednje raztresen, na prenosporo smo rekli 2 do 3, na uvidi imamo dvakrat, zatira čez zelo vroče leto, da ni deževno, da so rose intenzivne, obvezno dvakrat trgje. Makar sem žveplom, ampak na uvidi je kar, bom rekel, ne smemo opustiti, pa upa, da bo. Botritis zelo visoko taranten, odmerjena predstavljena ni, tako da predeljki so tudi srazmerno visoki, sladko ravno tako, tako da se da narediti eno lepo, krepko, izraženo, sadno, tanično vino po zarelih slivah. Lavrot je načinška sorta, iz Marlota in Zajbla, pred Franke najnišče z Lovrenke, leta 67, tudi iz ene malo starejše dobe, zelo velik predelek, srednje veliko grozde, ohlapne jagode, temno rdeče, tanninsko poudarjeno vino, lahko pridelamo pikantna aroma borovnice, kar je zaželeno, zato je tudi surovina za predelavo dobrih, rdečih, kompleksnih, bogatih vin. Cabertin, to je še en švizanski križanc z Cabernet Sauvignon iz 91. leta. Cilj je bil zgostiti mednarodni okus rdečega vina iz hladnejših severnejših regij. Torej Švica, vemo same, da je še bolj severno kot Avstrija. Hribovita vinska destinacija dozori 10 do 14 dni prej kot Cabernet Sauvignon. Grost ozek, ohlapen valjast, okrogle jagode, drobnejši s poprhom. Močan poprh je tudi zaščita za vdor insektov in pa predvsem botritisa. Odpolnost na prenos botritis odlična, na OED srednja. Temno rubinost rdeče vino, tanninsko vino, krepko vino, kerozinsko noto vonjo, ker je zaželjeno pri kavrnejih. Če 14 dni prej dozareva, ima velike šanse, da je tudi v Švici dozori. Pokončna rast na vdik, kar je tehnološko zelo dobrodošlo, les prenese zelo nizke zimske temperature, kar je tudi na severu fajn. Tudi pri nas ne škod. Evo, to so še dve, tri stikce. Atraktiven grozd, raztresen, se vidite, da je mečno krilo zgorje, ampak zanimivo. In imamo še enih parih, bo malo končal, tako da je Monarch, križanc Merklinga in Sajere Severes, Moscata Tonella in Doro Feller iz leta 88. Na to sorto so mnogi inštituti zelo veliko polagali, izrazito temno je. Temno je tako, ko bom rekel, zajče pej. Res temno, kot tinta. To, če daš kapeljco, kapeljco do dve kapeljce, v kozar z 2 dl vode imaš modro. Pa veste, kakšna koncentracija gostota barva je to. Je pa prav modra barva. Rosti nekaj dni pred modrim, cveti sočasno z modrim, zori sočasno, grozd je zelo kompakten. To je ena ne preveč fina lastnost, pri rdečih grozdih pa veste same, da če bo tretji sfašer, potem se razgromijo barvne snovi in to ni dobra popotnica za kakovost vina v bodoče. Odpolnost na prenos provi dobro. Grozd s
smo rekli, da je dosti bit, ni nabit, je napaka. Izrazita temna sadna vina, ekstraktna in fenolno bogata, 10 do 11 ton na hektar in pa približno 10 ekstrovih stopin nabere manj, kot kar modri pino. Kar ne je grotik, samo ta slika je narava. In še prior, križnic modrega pinota, Merslinja Sajre 77, ki je zdaj pa 87, vrsti nekaj dni za modrim pinotom, cveti se časno z modrim, vzori cirka en teden za modrim pinotom. Srednji je velik grost, je kompaktan, krilat, jagode so srednje in niso prav goste strukture. Gosta struktura pomeni, koliko šumaranca, veste, ona je gosta struktura. Ne? Niso prav goste strukture, tako da se da ima kar nekaj barve že v mesu. Odpornost na prnost pravidi je zelo dobro, na uvidi dobro, saj jih grost ni nebit. In imamo še Cabaret Noir, je križanc Cabernet Sauvignon z odpornim partnerjem, zaščitena od leta 2011. Vrsti nekaj dni pred modrim cveti, sočasno z modrim zori tudi tam. Grost je kratek, manjši, jagode so pokrite s poprhom, na odpornost, na prnost, to je super, na uvidi tudi na potreti so odlično. V Švici priporočijo nekje 2 do 3 škropljenja z sredstvi pred podcvetenjem in pred zapiranjem grozde. Izrazita temna beča vino, aroma kavarnejevska s pridihom zrele češnje in brinovih jagod. Mora biti zrelo, ne, da se te brinove jagode ne, niso preveč zategle, niso preveč sorove, niso preveč zelene. Zreli tanini zaokrožijo okus in okus. Na to sorto zelo veliko stavijo, tako da glede na to, da je bila zaščitna leta 11, menim, da, da bomo o njej še kaj slišali. Ima pa zelo nizko vzhodno terminsko oziroma kislinsko vsebnost in zato ni potrebno na vlagati. Zori zgodaj v september, se vrnejša lege, višje nadmorske višine, z lahkoto dozorijo to sorto. Tudi lep, atraktiven zelen list, lepe grozdje, tudi lepo zastavno, tako da... Ja. S tem se jaz zahvalim za vašo pozornost, če boste imeli kakšne vprašanje z veseljem. Se pravim, zelo je veliko podatkov bilo po nudenih, predvsem so iz literature. Čas bo pa nesel svoje. Želim vam veliko poguma pa veliko treznosti pri poskušanju. Pa ne se, brez Chardonnaya, Frankinje, cvička, pizeljčana ne bo. Posavim. Hvala.